Pozdravljeni, z vami sem Mika Gantar in danes bomo govorili o glikemičnem indeksu, o zdravem hujšanju, o preoblikovanju. In ja, vem, da sem o tem že govorila, ampak majčka motivacije nikdar ne škodi. Danes bomo tudi govorili o večerjah za hujšanje. Ena zadeva, če vi želite preoblikovati svoje telo, iz omare potegnite neko obleko, ki vam je prav. A veste tisto, in to je vaša mera. Ali pa mogoče, ki vam je bila včasih prav in se zdaj ne počutite več dobro v njej. In to je v bistvu najboljša motivacija, da se spravite v določeno obleko. No in najbolj ključna pri preoblikovanju telesa je večerja. Pred kratkim sem dobila pismo gospe, ki razlaga, da je shujšala, stara je 56 let, shujšala je skoraj 86 kg na 81 kg, samo s tem, da se drži tega, da uživa hrano, ki je pod 35 glikemičnega indeksa. No, zdaj vam bom pa razložila komplet vse. Če jeste recimo limone tukaj zadaj, imajo glikemični indeks 15, ampak vemo, da limone ne jemo tako kot jabolka. Jabolka imajo pa glikemični indeks okrog 30, 35, hruške celo več. Potem pa, če gledamo, sadje samo po sebi je pametno jesti dopoldne, ne popoldne, razen če si delate limonado, to je pa pametno. Izjema so samo grenivke, ker pa grenivke vsebujejo snov, imenuje se bromelain, in to je pa snov, ki jo dobite tudi v ananasu, ki spodbuja topljenje odvečne maščobe, ki spodbuja celo encime, ki pomagajo pri prebavi, presnovi in pri več energije. Ampak potem drugič, samo tako, to lahko uživate. Zdaj pa kaj pa je za večerje, ker vemo, da ogromno ljudi dela cele dneve, pride domov, se stradani, nekaj bi. Ravno zadnjič sem se pogovarjala z eno gospo in je rekla, moj mož zvečer, prav takrat, ko reče, zdaj pa zdravo jem, potem pa nekaj časa hodi sem pa tja in na koncu reče, in gre poiskat nekaj pametnega. Se pravi, to je tisto, kar povzroča prekomerno težo, in je rekla, da dobesedno požre tisto hrano. Kot da bi v bistvu sam sebe prepričal najprej, da bo ostal na zdravi hrani, ampak potem pa popusti, in je opazila, da vedno popusti takrat, ko ne je večerje. No in zdaj prav večerja je najbolj pomembna, najbolj ključen obrok dneva, ker samo z večerjo dobimo gradben material za izdelavo rastnega hormona, za izdelavo hormona DHEA, za spalni hormon in predvsem tisti, ki ne jejo večerje, ne morejo spati. No, zdaj se pa tukaj pripravlja nekaj idej za večerjo, oziroma eno stvar vam želim pokazati. To dejansko bo danes moja večerja. Glejte, dobro, beljakovinski kruh ga kupujem, ampak načeloma ga dam stran. To bi bilo primerno za enega moškega, ki fizično dela, da poje zraven še kruh. Tako da v glavnem tega bom dala stran, ker ga jaz ne rabim. Druga stvar pa bi bila, če bi pa fizično delala, recimo na vrtu, da bi prekopavala cel vrt, da bi, ne vem, prišla s hribo ali kakorkoli, rabim tudi nekaj ogljikovih hidratov. Beljakovinski kruh, tudi če ga sami spečete, ajdov kruh ima glikemični indeks okrog 40, ne več. Zadnjič mi je sosed podaril zaseko. Jaz sama jo ne kupujem, jem jo pa rada. Dejstvo je, da zaseka, kaj mislite, je to pametno ali ni pametno za hujšanje? Ja, pametno. Zato, ker vsebuje dobre maščobe. Maščoba, brez problema jo namažete na ta beljakovinski kruh, no in zdaj dodate gor. No, na koncu, ne, tole je čist dobra večerja in od tega dejstvo je, da jaz ne bom zredila. Oziroma je celo za hujšanje. Poglejte, namažete recimo zaseko. Zaseka, če primerjamo, kaj je boljše, maslo ali zaseka? Zaseka je boljša, zato ker ima nekaj tudi noter mesa in meso je pa beljakovina. No, potem pa, če tukaj gor dam 2 rezine mocarele, glejte, potem imam pa tukaj avokado. Avokado lahko damo kar takole na kose narezan, zraven
da obložimo. Čakajte, se vam bom pokazala, boste videli, takole. In ne pozabite, če jeste avokado, obvezno dodate sol. Ker če ni soli zraven, avokado je neužiten in boste rekli, kakšne kombinacije jem. Poglejte to, obloženi kruhek, ki ima praktično vse. Beljakovinski kruh, potem imamo pa gor, imamo maščobe, avokado, imamo beljakovine, tudi maščoba je zaseka in tudi beljakovine. In to je odlična večerja, zdaj pa pozor, česa pa tukaj ni, zelenjave. Če ne jeste zraven zelenjave, bojo strupi ostajali v jetrih, boste zamastili jetra, žolčnic se ne bo mogel čistiti, zato obvezno zraven zelenjava. No, jaz imam na vrtu redkvice in zdaj, če tukaj zraven dodam redkvice, lahko so kisle kumarice, lahko so sveže kumare, lahko je sveža solata zdajle in glejte, kakšen obrok, kakšna večerja. Jo, meni se sline cedijo, res je dober. In to je večerja za hujšanje. Zdaj pa kaj pa narediti, če sem še lačna, če se od tega ne bi najedla? Pač vzamem še en kos in še enkrat ponovim vajo. Kje pa delamo napake? Ker rečemo, joj, samo majčkeno tega. Ne, še enkrat si sestavim cel obrok in to pojem. Zdaj pa kaj bi bilo pametno še poleg popiti? Mogoče en kozarec jogurta. Zdaj pa za tiste, ki pa ne jeste jogurta, ki ne jeste mlečnih izdelkov, še to. Tisti, ki ne prebavljate mlečnih izdelkov, dajte stran kravje izdelke, mozzarella je volovski sir. Jaz upam, da sem prav povedala, ampak v glavnem ni kravje mleko. Za tiste, ki pa nič od tega ne prebavljate, pa seveda namesto mozzarelle, glejte, tukaj imam namočene mandle, sicer imam te za zjutraj že namočene mandle in lahko pojeste brez problema takole eno veliko pest mandlov in to je odlična večerja. Zdaj, če jih preštejemo, koliko je to, 2, 4, 6, to je 20-25 mandlov, vidite, kar precej. No, in še ena stvar, zdaj pa za tiste, ki pa tudi ne prebavljate oreščkov, pa ki vam ne grejo v promet, si pa lahko namočite chia semena. Chia semena se v 15 minutah nabreknejo, tako da zelo, zelo hitro se nabreknejo. Res, da so neužitna takale, tako da dajte majčkeno soli noter, ali pa še boljš, pripravite si smuti in date noter, se pravi, chia semena, lahko dodate majčkeno avokada, malo soli, ne pozabite, in dodate predvsem zelene stvari. In to, jaz imam zdaj to pripravljeno že za zajtrk, ker zajtrk bom pa kaj imela, poglejte, chia semena, to bo smuti, zraven bom dodala peteršilj, zeleno, potem bom zraven dodala majčkene redkvice, dodala bom namočene mandle, dodala bom majčkeno skute in v glavnem to bo moj zajtrk, ja pa seveda sol, brez soli ne gre. Tako da zdaj, če gledamo, poglejte, lahko naredimo krasne obroke, ki so užitnik, od katerih se boste najedli, od katerih se boste dobro počutili in ko boste vse to dobili. Zdaj pa poglejmo hranilno sestavo. Redkvice delujejo na razstrupljanje, zato ker zdajle tisti, ki jeste redkvice ali pa kolerabo, res vam priporočam, zdajle je odličen čas, ker vsebujejo žveplove spojine in te žveplove spojine, reče se ji sulforafan, ki delujejo na razstrupljanje na celični bazi. Avokado vsebuje E-vitamin, vsebuje tudi nekaj magnezija, dobre maščobe, tako da v glavnem avokado je izredno dober, pa ne več kot polovico na dan. Potem pa, če gledamo skuto avokado, te mlečne izdelke vsebujejo B-vitamine in seveda, če lahko, pametno bi bilo, da sami spečete ajdov kruh, ali pa če že kupujete kruh, pa kupite beljakovinski kruh. No, in zdaj za vse tiste, ki imate probleme z želodcem, oziroma ki ne prebavljate dobro, da vam kar nekako obtiči hrana v želodcu, kaj je pametno narediti? Pri vsakem obroku popijete eno limono, jo vžamete in popijete en kozarec limonade. Še boljš pa je, če imate na vrtu mogoče popravo meto, če imate limonsko meto, v glavnem v vsakem primeru, a se reče limonska meta, meni se zdi, jaz imam vse to na vrtu, tako da si potem te zvarke delamo
In to je res odlična zadeva, ker C-vitamin pa pomaga pri tem, da spodbuja želodčno kislino in pomaga pri tem, da normalno prebavimo beljakovine. No ja, spet sem navrgla 1001 zadevo. Če ne veste, katere ideje bi sestavili skupaj, imate v knjigi Ko imajo hormoni žur na strani 139 primere večerij, kaj sploh kombinirati skupaj. Dejansko vam ni treba diplomirati in zdaj, če pogledamo tukaj, glejte. Ja, kar precej mandlov pa jogurt, lahko skuta, dodate zelično sol, jogurt, paprika, seveda lahko dodate zraven še oreščke, potem pa lahko imate kuhano jajce, pa vložene kumarce, pa beljakovinski kruh recimo. Lahko jeste skuto, zmešate z borovnicami, nastane krasna sadna skutka, ker, glejte, kislo sadje je za večerjo izjema. In zraven pojeste še nekaj od oreščkov. Lahko pojeste pršut, mocarelo, olive, pa orehe, tako da v glavnem lahko pa tudi pršut, mocarelo, olive, orehe in fige. Tako da, glejte, toliko imate dobrih idej, ampak čim manj ogljikovih hidratov, čim manj kruha, nobenega in čim manj glutena zvečer. In boste videli, in če pred spanjem vzamete še omega 3 in C-vitamin, pa ste pa že zmagali. Zdaj pa samo majčkeno, to, da vam pokažem še omega 3 pa C-vitamin. To je moja stalnica, ki jih vzamem zvečer pred spanjem. Vzamem 3 omega 3 in 3 C-vitamine. Zdaj pa zakaj? Ker omega 3, zdaj pa pozor, vse omega 3 niso enake in nimajo enako sestavo. Za izdelavo hormonov mi potrebujemo ne samo EPA pa DPA maščobno kislino, ampak omega 3 vsebuje 8 različnih članov družine. To si lahko predstavljate tako. Enako se pišete, ne vem, kakorkoli pri vaši hiši. En je mama, ata, en je otrok, en je dedek, en je babica. V glavnem ne morete reči, če se pišete enak, da ste kar isti člani. Vsak pa opravlja svoje delo. In zato je tako pomembno, da poiščete omega 3, ki ima vsej 3 različne maščobne kisline noter, zato ker EPA pa DPA delujeta na čiščenje jeter, na obnovo jeter, na čiščenje krvi, spodbujata srce, ožilje, se pravi delujeta na ta del, medtem ko ostale, poleg teh dveh seveda, vplivajo tudi na hormonsko stanje, na obnovo in predvsem, če v kombinaciji s C-vitaminom kombinirate, delujejo na topljenje maščobe okrog trebuha in na hormon DHEA. Tako da, ja, spet sem navrgla 1001 informacijo. Več o tem seveda najdete v knjigi Ko imajo hormoni žur in boste videli, če se boste na ta način prehranjevali, sem prepričana, da boste tako navdušeni kot ta gospa, ki je shujšala, ja, zdaj 6 kilogramov, enostavno ji gre dol in drži se tega, da se prehranjuje po glikemičnem indeksu vse, kar je nižje od 35. Dajmo zdaj še glikemični indeks te večerje sešteti. Beljakovinski kruh je glikemični indeks 40, jaz bom zraven računala. Potem pa avokado ima 10, mocarela ima 0, ker je beljakovina, zaseka ima 0, ker je seveda maščoba, redkvica, mislim, da več kot 10 nima, pa jogurt bom popila zraven, jogurt ima pa 15. In zdaj, če seštejem tole mojo večerjo za hujšanje, 40 plus 10 je 50, 60, 70, 75 deljeno s 1, 2, 3, 4, 5, 6 živil. 6 živil, to je mečka več kot 10, no ja, 10, 12, 15, ne, 13. 13, kaj to pomeni? To pomeni ne samo, da preoblikujem moje telo, to pomeni, da spodbujam hormone za obnovo in s tem ne obremenjujem telesa, pa poln želodec imam, se pravi, ne stradam. In spet smo pri tem, ker se imam rada in se cenim, poskrbim tudi za zdrave obroke in za to, da pač se lahko mirno naspim. Ker kdor ne je, pač tudi ne spi. Lepo se imejte in poskrbite za obnovo.